Predstavimo vozilo Audi A3 z 9000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez korozije in brez poškodb. Zadaj levo vzmetni blažilnik v odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana in zadaj desno vzmetni blažilnik v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni, na sredini ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana in še spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj ima na levi strani spodaj manjšo površinsko poškodbico. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika je leto izdelave 2022 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče vzadaj levo, prav tako nepoškodovano. Pneumatika je leto izdelave 2022 s 6 mm profila. Odbijač vzadaj je nepoškodovan. Platišče vzadaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila.